Ne glede na to, kako uspešna je ženska v svoji karieri, pri svojem poslu, pa srce tiste, ki je res identificirana s svojo žensko esenco, ne bo nikoli izpolnjeno, dokler ne bo ljubezen popolnoma tekla skozi njeno srce, skozi njeno življenje. Popolna ljubezen, globoka ljubezen, predana ljubezen. Ljubezen, preko katere se ženska sprosti, se preda in se popolnoma odpre, ponovadi svojemu partnerju. Taka ženska se bo težko predala, včasih zaradi več razlogov. Ponovadi sta ta razloga dva. Eden je, da ob sebi nima takšnega moškega, kateremu bi lahko tako močno zaupala, se mu predala in se mu odprla, to, kar si ženska velikokrat želi. Po drugi strani pa je samska. In s tem, ko tako močno paradira v tem svojem poslovnem svetu, ko tako močno pozna svojo smer, je pozabila na ta njen flow, na to njeno nežnost, lahkotnost, na to njeno ženstvenost. In niti ne privlači moškega, ki bi bil tako močan, tako zavesten, tako prisoten na svojem življenju, da bi se ona lahko ob njem oddahnila in nanj malce naslonila. Moški so velikokrat tisti, ki ne poznajo svoje smeri v življenju, tistega svojega resničnega poslanstva in tavajo predvsem v iskanju nečesa, kar jih bo nekako izpolnilo ali zadovoljilo za nek kratek čas, ponovadi to iščejo zunaj sebe. In tako svojo pozornost namenjajo veliko denarja, velikim mišicam, te uspešnosti, ki se kaže navzven, morda svoj čas namenjajo svojim otrokom, morda ga namenjajo svojim prijateljem, morda ga celo namenjajo svoji partnerki, ampak pozabijo ga pa namenjati sami sebi. Sami sebi ne dajo tistega časa, kjer bi oni spoznali, kdo oni res so. Kaj je tisti dar, zaradi katerega so oni na tem svetu, dar, katerega želijo svetom deliti. Kajti če moški ne ve, res ne ve, zakaj se je zjutraj zbudil, zakaj je on živ na tem svetu, če moški ne ve pravzaprav, kaj je tisto, kar mora še on storiti, da bo čez toliko in toliko let umrl z nasmehom na ustih, s spominom, naredil sem vse, kar sem želel narediti, potem takšnemu moškemu ženska ne more zaupati. Kot sem povedal že večkrat, taka ženska je tista, ki bo potem oblekla hlače in nekako našla smer v življenju, skozi katerega bo pač potem ona šla, tako kot ona ve in zna. In moški bo ob tem lahko ob njej samo capljal. Ženske to vsekakor ne veseli. Nezavedno ženske to morda celo jezi. Jezi, da imajo ob sebi šlevo, da imajo ob sebi moškega pravzaprav, ki ne ve, zakaj je na svetu. Moškega, ki si ne zna pravzaprav izbrati svoje smeri v življenju. Moškega, ki ne ve, kam gre v življenju. Veliko ženskih ima ob sebi tako šlevo. Moškega, ki si jo v končni fazi niti ne zna več vzeti, kot si moški zna vzeti žensko. Tudi, da se mu ona popolnoma preda, odpre in mu zaupa svoje srce, svoje čustva, svoje misli in svoje telo. In ker tega ni, ženska v sebi podzavestno čuti to jezo. Ta jeza, ki jo pa ženska velikokrat znotraj sebe čuti in jo potlači, pa je velikokrat, res velikokrat, pravzaprav samo hrepenenje po ljubezni, katero si ženska tako zelo močno želi. Ljubezen je motiv ženski. Ljubezen je tisto, kar poganja to življenje, kar poganja žensko. Ona zaradi tega živi. Ona živi zaradi ljubezni. In ne glede na to, kaj se bo dogajalo v njenem poslu, ne glede na to, kako uspešna bo, ne glede na to, kako bo zunaj nje vse tip-top, če njeno ljubezensko življenje ne bo izpolnjeno, če ona ne bo zmogla čuti te ljubezni v njenem srcu, v njenem telesu, ki teče pravzaprav skozi njen vsak dan, potem ta ženska ne bo nikdar izpolnjena. In ker bo ves čas nezavedno zatem hrepenela, to hrepenenje malce tlačila, vodila svoje življenje, imela kontrol, nadzor nad vsem tem, kar se dogaja znotraj nje, ker si ne bo niti dovolila teh čustev izraza, te bolečine, ki ona znotraj sebi čuti, bolečine zato, ker nima ljubezni, bo svoje življenje vedno znova privlačila moškega, ki ji tega ne bo znal dati, moškega, ki bo še bolj ženstven od nje. Šele ko se bo ženska popolnoma prepustila, ko bo začutila pravzaprav,
napetost v svojem telesu, ko bo začutila napetost v svojem srcu, napetost v svojem grlu, ko bo začutila napetost v svoji maternici, ko bo začutila napetost v svoji vagini in ko bo začela čutiti pravzaprav hrepenenje v svojih stegnih, v svojih prsih, v celem svojem telesu hrepenenje, da si ona želi moškega. Takrat bo ona priznala pravzaprav to, da je moški tisti, ki ji to lahko vse da. In šele takrat, ko bo ona, pravzaprav se temu popolnoma odprla, šele takrat bo takšen moški, ki ji vse to lahko da, prišel v njeno življenje, ker jo bo videl takšno, če bo ona samo zadostna, zakaj bi on potem sploh se pojavljal v njenem življenju. Se lahko ona zase poskrbi. Moški, najdi cilj, najdi smer, najdi pot, najdi tisto, zaradi česar si se rodil. Najdi tisto, zaradi česar se zbudiš vsak dan v to življenje. Najdi tisto in potem tistemu sledi, ne glede na to, kaj je, tistemu sledi, sledi. Šele takrat ti bo ženska lahko zaupala. Ženska, ti pa se odpri. Odpri se v svoji lepoti, odpri se v svojih hrepenenjih, v svojih čustih. Priznaj si to bolečino znotraj sebe. Priznaj si to hrepenenje, ko hrepeniš po ljubezni, ko hrepeniš po tej zadovolitvi ljubezni v tvojem srcu in seveda v tvojem telesu. Priznaj si to. Odpri se, ker ti v nasprotnem primeru, če boš ti zaprta, boš dobila moškega, ki bo zaprt. Ne bom rekel razmisel o mojih besedah. Začuti moje besede. Začuti, kaj se tebi noter dogaja, ko to govorim.